Živ je, jaz sem Žiga in tudi mene je prejšen mesec navdušila košarka. Ko mi čakam, da spoznam trenerja čist posebne košarkarske ekipe. Kako dober obladaš košarko? A bi rad probal? A greva probat, tamle odzadaj en koš, greva probat, boš videl, koliko jaz nič ne obladam. Žiga, jaz nič ne obladam, jaz spoh ne znam košarke, priznam. Meni se je zdel film ful tako dober, všeč, pa tak zabaven, kaj pa v tebi? Veseli, me veseli, da se ti zdel, meni se je tudi zdel zabaven. Zalodil sem se parkrat, da sem se režil, kaj je en mehen otrok. To je tak otroški film, tak pravličen, tak zabaven, tak napet. Kakšni so bili mladi igralci? Ma, the best so bili. Bili so ful dobra družba, no. Na snemanju je bilo zelo lepo biti z njim. Kakšen je občutek, ko se sprehaš po rdeči preprogi? Odlično vprašanje. Občutek je ful drugačen od tega, če se sprehajaš po rjavi preprogi ali pa bež preprogi ali pa zeleno preprogo bi lahko primerjal. Moš probati se sprehajati po rdeči preprogi. Tempelov. Všeč mi je tvoja frizura, jaz imam tudi tako pač frizura. Ampak razmišljaš kaj v spremembi frizure? Tudi. Hvala enako, tudi meni všeč tvoja frizura, ki imaš tako v stran. Veš, jaz sicer ne razmišljam, da si bom frizuro spremenil, ampak imam občutek, da frizura sama razmišlja, da bi se spremenila in na to nimam pretiranega vpliva. Vedno so zraven tebe kot bližini kakšne lepe punce. Jaz bi tudi rad, da bi bilo tako okoli mene. Kako vam to rata, da je tako? To je simpel. Lepe punce, stari, ni problema. Samo polne žepe bombonov moraš imeti. Na to padajo. Tudi jaz si enkrat želim, da bi nasmejal celo Slovenijo in da bi me vsi poznali. Frizuro že imam, za drugom pa še rabo veliko delati.